A room full of sadness, a broken heart, and only me to blame for every single part. Science or religion could make this all to be loved but never loved, to have but never hold. Take a bit of getting used to, but I know what's right for you. Fly. Take a bit of getting used to, but I know what's right for you. Let me go. A head full of madness and no words said. When tears aren't big enough and love turns into hate. A bit of getting used to, but I know what's right for you. Fly. Take a bit of getting used to, but I know what's right for you. So let me go, life will get better. Find love I never gave ya. I know you lie there, I'm waiting all night long to find where you belong. Fly. Gonna take a bit of getting used to, but I know what's right for you. Let me go. Spoštovane dijakinje, cenjeni dijaki, ponovno smo tukaj. Na čudovitem prizorišču starega gradu, ki diši po zgodovini, bomo ustvarjali svojo zgodovino. Na prireditvi ni izgovora, tudi ti zmoreš, bomo izkazali čas dijakinjam in dijakom zaključnega letnika Srednje šole za strojništvo, mehatroniko in medije, ki so bili preteklo šolsko leto najboljši med najboljšimi. Poleg tega bodo dijaki prvih letnikov slavnostno podpisali kodeks sožitja. Med nami danes pozdravljam direktorja šolskega centra Celje, gospoda Igorja Dosedlo, ravnateljico Srednje šole za strojništvo, mehatroniko in medije, gospo Simono Čerep, in pomočnico direktorja, gospo Andrejo Jelen Mernik. Dobrodošli naši najuspešnejši dijaki, profesori in starši. Ni izgovora, tudi ti zmoreš je geslo in rdeča nit prireditve, ki jo pripravljamo že četrto leto zapored.
Izgovor je navadno opravičilo, ki ne navaja pravega vzroka ali pa ga sploh nima. Na naši šoli ustvarjamo okoliščine, v katerih lahko dijaki kar najbolje uresničimo svoje sposobnosti, saj zmoremo, zaradi svojih značajskih in telesnih lastnosti. Morda ste se ob pogledu na zaslon spomnili igre štiri v vrsto. Pravkar smo sestavili. Okoliščine, sposobnosti, telesne in značajske lastnosti. Za začetek nam gre dobro. Kaj pa meni gospa ravnateljica? Gospa Simona Črep, prosim. Dragi dijakinje in dijaki, spoštovani starši, cenjeni profesorice in profesori, ravnatelj, pomočnica direktorja, gospa Andreja Jelen Mernik, direktor šolskega centra Celje, gospod Igor Dosedla in drugi gostje. Novo šolsko leto je lahko nov začetek, nov izziv ter možnost izbire. Vaše izbire, dragi dijakinje in dijaki Srednje šole za strojništvo, mehatroniko in medije. Izbire, ki vas bo vodila v prihodnost. Sanje se največkrat začnejo z učiteljem, ki vas navdihuje, verjame v vas, vas pritegne in dvigne na višjo raven, včasih tudi z ostro besedo, ki ji rečemo resnica. Učimo se, da bi vedeli, znali delati, znali živeti in znali biti. Ko posadiš drevo, moraš biti potrpežljiv. Ne moreš ga vsak dan potegniti iz zemlje samo zato, da bi videl, koliko so zrasle njegove korenine. Korenine naše šole so mogočne in trdožive. Po njenih žilah se pretaka preteklost, upeta preko izzivov sedanjosti v vizijo prihodnosti. Željo po znanju in napredku, z radovednostjo, delavnostjo in ustrajnostjo ter s čutom za sočloveka, k čemor nas spodbuja in zavezuje tudi naš kodeks sožitja, je mogoče stopiti iz povprečja ter tako sooblikovati svet, v katerem živimo. Nikoli namreč nismo prestari, da si ne bi mogli postaviti še kakšnega cilja ali da bi sanjali nove sanje. Zagotovo so pomemben cilj dosegli naši odlični dijaki na zaključnem izpitu Miha Emeršič, Denis Harš, Halid Dizdarević in Mihael Bros. Naši zlati maturantje, Andrej Brgles, Blaž Klenovšek, Maj Marovt, Rok Pavlovič, Žan Rotovnik, Matic Premuš in Ana Pečovnik, ter diamantni Jernej Čokl, Vid Černec, Miha Kajbič in diamantna Zala Čuješ. Vedite, da smo zelo ponosni na vas. In vi, spoštovani starši, hvala za vaš trud. Podarite svojim otrokom močne korenine in dajte jim krila, ki jih bodo ponesla v svet, v nove izzive življenja. Vsem želim, da izberete tisto pot, ki vas bo pripeljala do odličnosti, v šoli, doma, na delovnem mestu, v življenju. Življenje postavlja pred nas neskončen niz priložnosti, ne izpustimo jih. Ne bojmo se delati v življenju velikih korakov. Ni izgovora, tudi mi zmoremo. Hvala gospe ravnateljici za izčrpen nagovor. She just wants to be beautiful. She goes unnoticed. She knows no limits. She craves attention. She praises an image. She prays to be sculpted by the sculptor. Oh, she don't see the light that's shining deeper than the eyes can find it. Maybe have to meet a blind soul. She tries to cover up her pain and cut her woes away. Cause cover girls don't cry after the face is made. But there's a hope that's waiting for you
has dreams to pay, and envy's so she's starving, you know, cover girls ain't nothing. She says beauty is pain and there's beauty in everything. What's a little bit of hunger? I could go a little while longer. She fades away, she don't see her perfect, she don't understand she's worth it, or that beauty goes deeper than the surface. Oh, oh, oh. So to all the girls that's hurting, let me be your mirror, help you see a little bit clearer the light that shines within. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are, and you don't have to change. Posvetimo se današnjim posebnim gostom, dijakom, ki so nedavno zaključili srednješolsko izobraževanje pri nas. Prav je, da jim izkažemo občudovanje. Vzemimo si jih za zgled, saj njihovi dosežki dokazujejo, da nenehno iskanje izgovorov ni prava pot in da je željo po znanju in napredku z radovednostjo in ustrajnostjo mogoče stopiti iz povprečja ter uživati v sladkih občutkih uspeha. Naše najuspešnejše dijake smo vpisali v Zlato knjigo najboljših dijakov, ki so zaključili šolanje v šolskem letu 2016-17. Na oder vabim gospod ravnateljico, ki bo dijakom izročila listine. Prosim, da se nam pridružita. Jernej Čokl, S4A, ki je vsa 4 leta šolanje na naši šoli zaključil z odličnim uspehom in postal zlati maturant, ter Blaž Klenovšek, S4A, ki je bil prav tako odličen vsa 4 leta in je zlati maturant. Kličemo zlatega maturanta Miho Kajbiča, M4C, in zlato maturantko Ano Pečovnik, M4E. Miha Kajbič in Ana Pečovnik se lahko pohvalite tudi z odličnim uspehom ves čas šolanja. Vabimo Miho Emršiča iz M3F, odličnega na zaključnem izpitu in vsa leta šolanja. Pridružita naj se nam tudi zlati maturant Andrej Brgles, M4C, in Vid Černec, M4C, zlati maturant. Na oder vabim še Zalo Čuješ, zlato maturantko iz M4D, Maja Marota, zlatega maturanta iz S4B in Matica Premuša, zlatega maturanta iz M4D, ki se je opravičil. Vid Černec, Jernej Čokl, Miha Kajbič in Zala Čuješ so na poklicni maturi dosegli vse točke in tako postali diamantni maturantje. Aplavz za naše diamante.
Zdaj pa pridita bliže še zlati maturant Rok Pavlovič in zlati maturant Žan Rotovnik. Oba sta iz M4C razreda. Sledijo dijaki, ki so dosegli odličen uspeh na zaključnem izpitu. Pridružijo naj se nam odlični Halid Izdarević, S3G, Denis Marš, M3F in Mihael Bros, S2K. Čestitke vsem našim zlatim. Pravila igre štiri v vrsto so enostavna. Tisti, ki horizontalno, vertikalno ali diagonalno zapolni štiri polja zaporedoma, je zmagovalec. Želja, vztrajnost, radovednost, delo. Spet smo sestavili štiri v vrsto. Kakšen nasvet nam bo gotovo dal Miha Kajbič, ki bo spregovoril v imenu zlatih. Dragi dijakinje, dragi dijaki, spoštovane profesorice in profesori, gospa ravnateljica, dovolite mi, da vas nagovorim v imenu vseh zlatih maturantov. Pisalo se je leto 2013, ko se je generacija letošnjih maturantk in maturantov prvič odpravila na prireditev na Starem gradu. Nekateri z večjim, spet drugi z manjšim zanimanjem smo prisluhnili vsem nasvetom, ki so nam bili namenjeni. Vendar pa zagotovo vem, da smo ob pisu najboljših dijakov v Zlato knjigo vsi potihem upali, da se na njihovem mestu znajdemo tudi mi. A vprašajmo se, kakšen bi bil svet, če bi vse šlo kot po maslu. Kljub mladostniški zagnanosti in idejam, s katerimi smo si vsaj mi mislili, da bi lahko spreminjale svet, so sledili nič kaj prijetni trenutki streznitve. Naj omenim le dva. D22 in D34. Nekateri veste, o čem govorim, za druge pa naj razložim, da sta v teh dveh razredih gospodarja red in disciplina. V štirih letih so nekateri te dve vrline hitro osvojili, spet drugi pa so zato potrebovali dalj časa. In če sem se kdaj spraševal, zakaj mora biti naloga vedno narejena in zakaj jo moramo vedno pregledati, sem v zadnjih mesecih šolanja spoznal, da so to bila le dobro namerna dejanja, ki se jih prej nismo zavedali. Danes, ko sem še zadnjič uradno dijak srednje šole za strojništvo, mehatroniko in medije, naj vsem prihodnim generacijam maturantk in maturantov predam nekaj nasvetov, za katere lahko potrdim, da so resnični. Matura se ne začne v zaključnem letniku proti koncu maja, ampak v prvem letniku 1. septembra. Sprejeti je treba dejstvo, da gostilna ni vaš drugi dom, in da natakarica ni vaša mama, da bi lahko podpisovala vsa opravičila o odsotnosti. Srednja šola tako postane kraj, kjer za vse dejanja začnemo odgovarjati sami, pa naj si bodo dobra ali slaba. Ker vem, da bo v času vašega šolanja več dobrih kot slabih dejanj in odločitev, vam polagam na srce, da sledite vašim sanjam in naj vas pri tem nič ne ustavi. Za konec pa naj vam citiram modro misel Winstona Churchilla. Uspeh pomeni, da greš od neuspeha do neuspeha, brez da bi pri tem izgubil voljo. Hvala. Miha, hvala in veliko uspeha. Vsem vpisanim v Zlato knjigo za šolsko leto 2016-17 pa privoščimo še en aplavz. Thank you.
pri oknu zdaj stojim in v belo noč strmim. Za zaviso skrijem se in upam, da ne vidiš me. Z njo opet na ulici, skrit pred mojimi očmi. Tiho mimo mene greš, to sem že zdal največ ne veš. Ni ona tebe čuvala in bo zagrela tvoja dla. Ni ona vedela sem ta, ki te je ljubila. Ob njej tvoj okel spet se zaiskri in dogori. Vem, z njo primirjaš me kot lik Picasso in kopije. Naj se kdaj zahvali mi, naučila sem te sanjati. Ni ona tebe čuvala in bo zagrela tvoja tla. Ni ona vedela sem ta, ki te je ljubila. Ni ona tebe čuvala in bo zagrela tvoja tla. Ob njej tvoj ogen spet se zaiskri in dogori. Čuvala in bo zagrela tvoja tla. Ni ona vedela sem ta, ki se je ljubila. Ni ona kamna zrušila in prav srca ti brisala. Ob njej tvoj ogen spet se zaiskri in dogori. Sem ta, ki sem te ljubila. V septembru je veliko govora o kodeksu sožitja in prepričani smo, da 10 zlatih pravil, ki so v okviru na vsaki učilnici na naši šoli, poznate prav vsi. Meni osebno sta najbolj všeč prvo in zadnje pravilo. Spoštujemo sebe in druge, širimo pozitivno energijo. In če bi 4 v vrsto sestavili zlatih pravil našega kodeksa, bi to zagotovo bile spoštovanje, strpnost, poštenost in odgovornost. To so ključne besede našega kodeksa sožitja, ki lahko pogosto neusmiljen in tekmovalen šolski prostor spremenil takšnega, kjer se bomo počutili varne in sprejete in kjer bomo lahko napredovali v največji možni meri. Na odr vabim predstavnike oddelkov prvih letnikov, ki se bodo s podpisom kodeksa sožitja simbolično zavezali k spoštovanju in upoštevanju njegovih pravil. Vabim predstavnico S1A razreda, Anja Savski. Iz S1B prihaja Jakob Kokovnik. Up at the stars, we are billions of beautiful hearts. Iz M1C vabim Jakoba Floriana. And you sold us down the river too far.
Iz M1D razreda vabim Sašo Skornšek. Iz M1E razreda prihaja Nives Dobovšek. Vabim podpisnika iz M1F, Adama Bruneta. S1G, Lenart Podbregar. Iz M1H prihaja David Škorjanec. Iz S1I vabim Danija Klepeja Ramšak. Iz S1J vabim Arvinda Bitičija. Vabim še podpisnico S1K, Tjašo Krajnc. V imenu učiteljev bo kodeks podpisal gospod Boštjan Jeraša. K podpisu vabim še gospod ravnateljico Simono Čre. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. Wonder if she's gone to stay. Ain't no sunshine when she's gone. And this house just ain't no home. Anytime she goes away. And I know. I gotta leave your thing alone. But ain't no sunshine when she's gone. Ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone. And this house just ain't no home. Anytime she goes away. Goes away. Anytime she goes away. Anytime she goes away.
time she goes away. Ali ste vedeli, da je kar 16 učiteljev na naši šoli tudi nekdanjih dijakov te šole? Kaj je tisto, kar v strokovnjaku zbudi željo po raziskovanju in predajanju znanja? Mogoče to, da je človek v stiku z mladimi tudi sam dlje mlad, ali poklicanost, poslanstvo, ki ga ni lahko ubesediti. Moja slika dobrega učitelja je mešanica vseh učiteljev, ki so vplivali name. Pa dajmo štiri v vrsto. Dober učitelj išče, navdušuje, spodbuja in zahteva. O tem, kako in zakaj biti učitelj, smo se pogovarjali z nekaterimi učitelji, nekdanjimi dijaki naše šole. Poglejmo film. Biti učitelj je poslanstvo. Nekateri ga izberejo sami, druge izbere poklic. Včasih slišimo, da je enostavno biti učitelj. Morda. Zagotovo pa ni enostavno biti dober učitelj. In seme dobrega učitelja se vselej posadi že v mladosti. Moja karijera seže v 80. leta. Ne? Sem bil dijak tehnične šole. Takrat je pouk potekal 6 mesecev teorije, 6 mesecev prakse in sem bil praktikant tehnične šole v strojnih delavnicah. Bil sem sprejet. Družil sem se z učitelji praktičnega pouka in pedagoškimi delavci. Na to sem opravil pomočniški izpit oziroma poklic zaključni in sem bil tudi sprejet v delavnice za opravljanje dela kot orodjar. Ker sem živel med pedagogi, sem dobil navdih in sem se odločil, da tudi jaz to zmorem, da bi tudi nekoč postal učitelj. Ko sem opravil zaključni izpit, sem se potrudil in sem ga naredil med boljšimi, sem tudi dobil ponudbo za službo na tehnični šoli. Življenje je kot mozaik, ki je sestavljeno iz veliko majhnih delčkov, veliko majhnih korakov. Del moje zgodbe je tudi šolski center Celje, kjer sem v generaciji 83-87 obiskoval srednjo strojno šolo, smer strojni tehnik. Moram reči, da mi je ta šola dala odlično popotnico za študij na Univerzi v Mariboru, kjer sem končal in kasneje pot nadaljeval v gospodarstvu, nato pa se zaposlil spet na šolskem centru Celje kot učitelj strokovno-teoretičnih predmetov strojništva. Da povem še mogoče eno tako zanimivost. Imam namreč brata, ki sva si popolnoma enaka, in marsikdaj je prišlo do nesporazuma, kateri je pravi. Problem smo hitro odpravili, tako da ni bilo večjih težav. Dragi dijaki, s pridnostjo in marljivostjo se pride daleč. Ni izgovora, tudi ti zmoreš. Spomini so še živi na srednjo šolo. Bilo je pri uri matematike ustno spraševanje, učitelj pokliče mene, me vpraša prvo elementarno vprašanje, elementarni, rešiti elementarni integral, seveda nisem znal. Ne? On mi reče, a še ima smisel nadaljevati. Samozavestno sem odgovoril, ima smisel in vedno so bila naslednja težja vprašanja, na vse sem odgovoril. Na koncu je rekel, to pa ni za 5, bo 4. Torej, dijaki, če ste vlagali trud v delo, vztrajajte. Spoštovani dijaki, kar močno moram zavrteti kolo z mislimi nazaj, da se postavim kot dijak tehnične šole današnjega šolskega centra Celje. Današnji dan bi lahko primerjal z dnevom mladosti, ko smo takrat slavili Socialistično federativno republiko Jugoslavije in sklikali Živel Tito. Šolo tako kot danes sem hodil rad, še bolj pa sem se veselil počitnic. To je bil verjetno tudi eden od razlogov, da sem se odločil za delo z učitelji. Takrat je bil sistem takšen, da če si zaključil izobraževanje z odliko, si bil oproščen mature,
In če to povežem z današnjim sloganom, ni izgovora, tudi ti oziroma jaz morem, sem vzel to zelo resno in kot nagrada so bile počitnice, medtem ko so ostali, se trudili in švicali na maturi. Bojan Klakočar je bil znan tudi po tem, da je rad tekel. In na vsakem športnem dnevu je izzval dijake, da tečejo z njim, ter tistemu, ki ga prehiti, obljubil odlično oceno. Ker 25 let takšnega dijaka ni bilo. Poskušali so tudi Andro Glamnik, Martin Amon in Aleš Ferlež. Vsem je bil razrednik in tudi mentor. Spoštovani dijaki, nedolgo nazaj sem še sam gulil šolske klopi z mislijo, da se ne učim za šolo ali učitelja, temveč zase oziroma za življenje. S to mislijo sem se kot diamantni maturant te šole ustvaril dobre temelje za pridobivanje nadaljnjih znanj. Iz izkušenj vam povem, koliko si boste znanje naredili oziroma ustvarili na dobrih temeljih, boste lahko hitro napredovali v vodstvene položaje v posameznih podjetjih, ter boste si lahko službo izbirali in ne iskali. Ni izgovora, tudi ti zmoreš. Spoštovane dijakinje in spoštovani dijaki, v življenju so vzponi in padci. Zato pridobivaj znanje in nove izkušnje izključno zase in ne zaradi staršev ali interesa drugih. Ali kar je pred leti dejal blaženi Anton Martin Slomšek, skrbi, da bo tvoje učenje za življenje in ne za šolske klopi. Ni izgovora, tudi ti zmoreš. Program medijski tehnik je od vseh programov na naši šoli najmlajši. Prve generacije so pouk obiskovali v Štorah. Med njimi je bil tudi Alen Pavšar. Razlika med tistim, ki ima sanje in tistim, ki jih nima, je enaka razliki med tekočimi stopnicami in tekaško stezo v telovadnici. Na tekaški stezi v telovadnici se sicer lahko spotite, vendar prišli ne boste nikamor. Sam sem kot dijak prve generacije programa Medijski tehnik stopil na te dolge stopnice in se spoprijel z vsemi ovirami, ki so na teh stopnicah. In kot učitelj se tem oviram ne izogibam. Vam, dragi dijaki, pa želim, da sanjate in vsaki priložnosti rečete da. Brez izgovorov, ker zmorete. Pravijo, da slika pove več kot tisoč besed, a prepričan sem, da nam imata naša učitelja še kaj zanimivega sporočiti. Na oder vabim diplomiranega inženirja strojništva gospoda Romana Zupanca in inženirja multimedije gospoda Alena Pavšarja. Tako da vajo najprej malo razbremenim treme, kako sta, kako se počutite na Celjskem gradu? Ja, pri takem vremenu pa res odlično in pri taki publiki. Odlično, odlično. Ko slišiš, da ploskajo vsem učiteljem dijaki, je še toliko lepš. Kako se spominjate Celjskega grada iz svojih dijaških dni, morda kakšen prvi zmenek, kaj podobnega? Ja, Celjski grad je pač danes tak lepotec kot pred 30 leti oziroma 35, ko sem začel šolsko pot tudi na takratni tehniški šoli, sedaj šolski center Celje, ni bil v taki dobri kondiciji, zdaj pa v odlični kondiciji in iz ozadja še vidimo, kako nastaja novo in novo, oziroma tista podoba, ki je bila izpred 100 let in več stoletij. Odlično. Pa pridimo k bistvu. Kakšen vpliv je imela srednja šola na vaju in na to, kar sta danes postala? Bom dal kar kolego mlajšemu prednost. Hvala. Spomini na srednjo šolo zame so lepi. Sicer takrat smo bili na drugi lokaciji, kot smo danes.
ampak je tista lokacija tudi imela čar. Ne? Takrat je bila situacija čist drugačna. Naša šola ni imela toliko opreme, če govorim zdaj zgolj o medijski produkciji, o medijskem tehniku. In spomnim se, da takrat nismo imeli toliko možnosti. Nismo imeli niti kamere, oziroma smo imeli eno kamero, samo eno kamero. In takrat je name v bistvu največji vtis naredil ravno profesor oziroma mentor, gospod David Korošec, ki je nekje tukaj, verjetno tamle. On je bil v bistvu tisti res mentor, ki je, bi rekel, takrat nam, dijakom ali pa meni, omogočil, da sem dobil v roke tisto kamero in da sem lahko s tistim tudi kaj naredil. In to se mi zdi najbolj pomembno, da kaj narediš kot dijak, ne? In tudi kot mentor, da sodeluješ z dijakom na tak način. Gospod Pavšar, kdaj ste pa prvič izrazili željo potem, da bi ustvarjali sedmo umetnost? Odkar vem za sebe, v bistvu se ne spomnim, ampak odkar vem za sebe, je ljubezen do filma v meni. No, ne boste verjeli, dobili smo tudi en dokaz o tem, pa prosim, da ga kar pokažemo. Alen Pavšar. Dve leti. Pa pol. Kak naj prideš? Kak naj na televizijo prideš, mami? Zdaj boš videl, tudi te stric snema, potem boš to na televiziji snema. Zdaj bom pa dokaz je tu. Ja, ste začeli zelo zgodaj. Pa vi, gospod Zupanc? Ja, ravno zato sem dal prednost kolego Alenu, ker vedno je treba dati mladim možnost. Zdaj bom še pa jaz povedal svojo zgodbo. Moja zgodba se je pa začela tako, ko sem zaključoval šolanje na takratni tehniški šoli. Me je nekako spodbudil oziroma navdušil Aleksander Zdovc, žal že pokojni. Zvedel sem pa šele čez 20 let, da je v bistvu bil en tim ljudi, ki so takrat zbirali oziroma zbrali se pravi svoje sodelavce oziroma takrat za delavnico šolskega centra Celje, za delo v proizvodnji oziroma strategija je bila pač taka, da so se v bistvu si najprej delo v proizvodnji, potem pa je iz tega izhajal kader za učenje. No in gospod Zdovc mi je pač nekako zastrupil z inovacijami, ki so pa čez leta, zdaj kateri me boljše pač poznajo, obradile sadove. To tudi nekako spretno v življenju prenašam na mlajše rodove in sem tudi na tem mestu tudi danes ponosen na kolege učitelje, ki so danes zaposleni, ki so bili moji dijaki. Se pa v bistvu večkrat na leto zgodi, da bivši dijaki me vabijo v podjetja in prikazujejo svoje delo oziroma svoje konstrukcije z enim velikim zanosom in vedno potrdijo, to je bila tista prava pot. Ker tudi jaz sem včasih, ne, tako kot sem prej slišal, D22 pa D34, mogoče pri meni je čas, ne, ko delamo nekaj oziroma modeliramo, vedno je čas. Ura teče in vsako zadevo je pač treba v določenem času narediti. Pa ste si mislili, morda celo želeli, da boste kdaj zaposleni v šoli? Oziroma kako je sploh prišlo do tega? Nikoli. Moja želja pač bilo v bistvu ta, da konstruiram nove izdelke oziroma nove naprave in tudi takrat jaz sem imel štipendijo v podjetju Tajfun in sem kolebil med tem, ali se zapolim na šolskem centru oziroma v Tajfunu, potem je pa le nekako prevladal takratna tehniška šola, ker videl sem ogromno teh strojev in sem se želel samo tega, da vse te stroje obvladujem. Ampak takrat tudi, mogoče v 5 letih nekje, sem tudi te stroje dokaj dobro obvladoval. Tudi v Tajfunu, moram reči, ti moji mentori, kot so bili, sem imel zelo dobre možnosti, vse so mi ponudili, ampak je pač prevladala šola. Seveda mi ni žal, ker je vedno polno novih izzivov, predvsem pa to, ko vidiš takole, tako kot so danes, tile zlati maturanti, vidiš nekako, ali pa vidim svojo sliko nekako, ki se zrcali. In želim jim res kvalitetno, učno pot, ne. Tudi takrat, ko smo mi hodili v šolo, to je bilo v 80 letih, je bil moto, pojdi v šolo, da te ne bo treba delati. To je bilo popolno zgrešen moto, pojdi v šolo zato, da boš lahko delal, da se boš naučil in da boš znal delati.
ne pa da ne bo treba delati. Ne. Gospod Pavšar, ste vi o poučevanju sanjali tudi že v mladih letih? Za snemanje, seveda. Ja, niti nisem sanjal toliko o poučevanju, me je pa to nekako zadelo samo po sebi. Nekako sem bil, se mi zdi, vedno korak pred ostalimi sošolci in vedno sem prenašal na njih neko znanje. Dostkrat tudi, če je bilo treba kako vajo narediti, sem jim pomagal, ne, včasih tudi za račun to, tada malo podjetniške žilice je bilo v meni že od nekdaj. In nekako me je to potem pripeljalo do tega, da mi je bilo to všeč. Tudi poučevanje in učenje in prenašanje znanja na mlajše in to me je tudi potem poneslo na srednjo šolo za strojništvo, mehatroniko in medije. In zdaj, danes, ko tu sedim, mi je to v bistvu iz dneva v dan bolj všeč, ampak všeč mi je res tisti mentorski pristop, da si dijakom sodelavec, ne toliko učitelj. Ja, torej oba sta nekako izhajata iz mentorjev, ki sta jih tudi vidva imela v mladosti. Kako pa je biti učitelj stroke v teh časih? Verjetno še večji izziv, saj tehnologija napreduje iz dneva v dan, če ne celo iz ure v uro. Kako se soočata s tem? Morda je potrebno tudi večje dosledje s trgom. Vemo, vi, gospod Zupanc, ste posegli celo v medicino, vi, gospod Pavšar, ste ustvarili 9. najbolj gledan slovenski film. Ja, recimo, to je zelo zanimivo. Ne? Danes je treba tehnologije spremljati, ampak je odlična kombinacija, recimo, mogoče, zdaj mi se že lahko štejemo med starejše in dijakov. Dijaki imajo neka nova znanja, ki jih mi mogoče nimamo in če to povežemo, je en odličen rezultat. Recimo tudi moja pot je bila pač taka, da sem v bistvu še skozi ob tej redni službi na šolskem centru konstruiral še zdaj za nekatera podjetja in ena izmed teh je bila recimo tudi dentalna medzobna zagozda, s katere sem tudi v bistvu diplomiral na fakulteti za strojništvo v Ljubljani. V bistvu diploma je nastala bolj iz tega, zato da je to zapisano za vse večne čase. Je pa v bistvu, to je en izdelek, ki se promovira oziroma prodaja po celem svetu. Recimo, če gledate tudi na netu, najdete, mislim, da to je nekaj odličnega in tudi, recimo, ko smo zadevo patentirali, to je zdaj 20 let nazaj, je bil v Ameriki 6 let prej podeljen patent kot pa v Sloveniji, ne? Takrat so bili pač pa nas ta tranzicija, ti prihodi, so bile neke težave. Ta druga taka zadeva je bila pa eno orodje za plastiko, to je tudi iz let tam, se pravi, 1989-90 pred osamosvojitvijo, je pa resekcijski zatiček, če se vam odlovi in zob, ko vam stavijo nov zob. No, tudi ta zadeva, takrat recimo, kako je danes, recimo enostavno izvoziti neko orodje, takrat je bilo pa zelo zapleteno. Koliko je dokumentacije, da se lahko takšno zadevo izvozil. Pa vi, gospod Pavšar, vemo, da se tehnologija sploh v vaši stroki zelo razvija. Ne? Kako se vi soočate s tem? Morda namenite temu tudi kaj prostega časa, neformalno izobraževanje morda? Neformalno izobraževanje je vedno potrebno. Zdi se mi pomembno, da je učitelj stroke, ne, če govorimo zdaj stroki, ali pa če govorim jaz spet o medijski produkciji, da je z eno nogo v gospodarstvu. Se pravi, da se uči, da spremlja tehnologijo, da spremlja razvoj tehnologije, ker drugače bi obstal. In tudi dijaki ne bi imeli nič od tega. Druga stvar je pa ta, da dijak mora, je dobro, no, če ima pri mentorju možnost kontakta z nekim delodajalcem oziroma z nekim realnim okoljem preko njega, da se tega on zaveda in tudi potem, bi rekel, ta mentorski odnos se ne konča v šoli, ampak se v bistvu poteka celo življenje. Ne? In v bistvu ta dijak se lahko vrača k mentorju celo življenje, vedno kadar ga potrebuje. Ne? To se mi zdi zelo pomembno, da je v stiku z gospodarstvom. Nekateri moji vrstniki razmišljajo, da je biti cool učitelj, saj imate počitnice, in nekatere druge ugodnosti. V javnosti so ti očitki precej pogosti. Kaj menite o tem? Prvo bi povedal, da to niso počitnice, da to je v bistvu dopust, ki je na nek način ekvivalenten tistim, ki pač delajo v gospodarstvu. Jaz nikoli nisem gledal na to tako, nikoli se nisem odločil v bistvu za ta poklic. Zaradi tega se mi zdi, da včasih je ta dopust koristen, da si tudi učitelj malo odpočije, ker ni lahko stati pred razredom vsak dan in v bistvu biti skorda že kot igralec v gledališču včasih in včasih si res utrujen in rabiš malo oddiha, pa vseeno, jaz mislim, da to ni oddih, to je samo, da si naberemo nov zagon, da potem, ko pridemo spet pred dijake, da lahko spet znova podajamo znanje.
Je pa odlično, jaz pa pravim tako, ne, če je del hobija tudi služba. Ne. Jaz sem si v bistvu tudi zato nekaj umislil na svoj hobi, recimo sem si pač pred leti kupil traktor, pa rovo kopač in s tem sprošča malo energijo v gozdu. Potem pa v bistvu iz tega tudi nastane marsikatera dobra naloga in tudi še v naslednjih letih. Ne, enih trikrat smo že prišli vse, kar je bilo možno v Sloveniji pač pobrati na vrh. In še ta tretjič, da vidimo, kako vedno je treba doživeti spone pa paca, ne, če si sposoben še prijeti zopet na vrh. In zato tudi naši bodoči dijaki, vedno sem pripravljen za nove izzive, da, tako kot je že rekel Alen, ne, mentor je pač tisti, ki ima nalogo, da te vodi, spodbuja in tudi stoji takrat ob strani, ko gre vse narobe, pa se da, vedno se da. Ko padeš, te moraš še bolj počgati, da se pobereš. Znova in znova. In se da, uspet se da, kakorkoli. Profesorja Pavšar in Zupanc, najlepša hvala za pogovor in uspešno delo še naprej. Hvala vam. Hvala vam. Spoštovani dijaki, motivacija za to, da nekaj naredimo, da sledimo svojim sanjam, mora vedno priti od znotraj. Kljub temu verjamemo, da vas je današnja prireditev ni izgovora, tudi ti zmoreš vsaj malo nagovorila in spodbudila k samodokazovanju in samouresničitvi. Veseli nas, če vam bodo te zgodbe na vdih v iskanju samo vaše zmagovalne kombinacije v vaši igri štiri v vrsto. In če smo že dali prvo besedo gospe ravnateljici, pa naj bo njena še zadnja. Gospa ravnateljica, prosim. Preden se razidemo ob tako čudovitem dnevu, bi se posebej želela zahvaliti tistim, ki so nekako veliko svoje energije in prostega časa vložili v pripravo tele današnje prireditve. Najprej prosim, Vid, če pristopiš k meni, ker se ti iskreno zahvaljujem za tole čudovito vodenje in prosim en velik aplavz za Vida. Glavna koordinatorica današnje prireditve je bila gospa Mojca Drev Uranjek. Zato jo prosim, da pristopi k meni. En velik aplavz, prosim. Mojca, najlepša hvala. Hvala lepa. Seveda so pri pripravi prireditve sodelovali tudi Mateja Zorko Pavšar, Alen Pavšar, Metka Jagodič Pogačar, Istok Virant, Brigita Rener, Pera Kunst, David Korošec, Dušan Vešligaj, Lidija Leskovšek, Dejan Ramovš, Danica Mikola, Natalija Mauc, Dragomira Kunej, Dejan Čeh in seveda Roman Zupanc. Seveda brez vas, dragi dijakinje in dijaki, zlati diamantni maturantje, naši glasbeniki, brez vas prireditve ne bi bile tako zanimive kot so. Hvala vam. Zahvaljujem se tudi kolegoma, se pravi Romano Zupancu in pa Aleno Pavšarju, ki sta svojimi zagotovo spodbudnimi besedami nas nagovorila, da zmoremo več in več. Želim vam lepo popoldne, zdaj pa prosim počasi v dolino, počasi, da se komu kaj ne naredi in lep dan vam želim. Srečno! I paid my dues.